Kdo ima najboljši spomin? Mojstri spomina si zapomnijo vrstni red kart v premešanem kupčku v 25 sekundah, 2000 številk ali imena in obraze 100 ljudi. Evropski čarovniki spomina so bili nekoč na vrhu lestvice pomnjenja, zdaj pa že nekaj let blestijo Kitajci. Dokumentarna oddaja Meje možganskih zmogljivosti. Nocoj ob 21. na Prvem.